Torej, na večeru smo se odločili podpreti ta projekt zaradi tega, ker smo ugotovili, da se ženskam danes oziroma ženske postajajo vedno bolj aktualna tema oziroma njihov položaj v družbi postaja vedno bolj aktualna tema. Tudi sami imamo v kolektivu veliko zelo produktivnih punc, žensk, ki nam pomagajo in smo rekli, da bi naredili nekaj več. Korak več, da izpostavimo to temo in pomagamo hkrati tudi drugim ženskam, ki se soočajo z res najtežjimi situacijami v življenju.